Le 5 minut stran od mestnega centra na zelenem obrobju Nove Gorice prebiva mladost. Pri nas boste doživeli vsa obzorja mladosti. Okusni, zdravi in domači obroki vam bodo dali veliko energije. Ne skrbite, vemo, kako jo boste porabili. Igrišča za nogomet, košarko in odbojko na Mivki, balinišče ter tekaška steza. V notranjosti je še velik fitness, kjer vas čaka veliko sodobnih naprav. Moderno zasnovani so tudi skupni prostori, primerni za predavanja, družabna srečanja ter priložnostne pogostitve. Po vsem doživetem si lahko odpočijete v udobnih sobah ali pa na soncem obsijani terasi občudujete zeleno okolico. Obiščite nas in doživite svoja dijaška ali študentska obzorja mladosti.